Ljubitelji dobrega vina, lep pozdrav in dobrodošli v Provansi, deželi rozeja in resnih kremanov. Tokrat imam v kozarcu vino Atmosfer iz kleti Figer. Vino je svetle, rožnate barve, številnih, finih in bežnih mehurčkov. Cvetica je intenzivna, sadna, češnja, malina. Dobimo malo breskve, rahlo skorjo pomaranče, tudi vijolice in v zaključku suhe mediteranske zelišča, podkrepljena z nekaj skorje kruha. Okus je intenziven, usta nam zapolnijo mehurčki. Je svež, mineralen, prijetne in elegantne obstojnosti. Gre za vino, ki bo prepričalo širok spekter ljudi, hkrati pa tudi ljubitelje resnejše iskrive kapljice.